Ustavimo se v podjetju Iris, nekdaj znanem predvsem po fotokopirnici, danes pa imajo dejavnosti precej več. Na Rozmanovi ulici delujejo 6. leto, nam pove direktor. Nekaj je bilo tega tehnološkega napredka, tako da smo poslovali v redu, ker smo se tudi trudili napredovati in smo dosegli nek nivo. Zdaj, kar se tiče pa mestne obnove, se je seveda poznalo, mislim, da nismo edini, so upadalo je tudi z epidemijo. V zadnjih 3 mesecih minulega leta so jim prihodki v primerjavi z enakim obdobjem 2019 upadli za 40%. Celotno leto 2020 pa je bilo slabše za 18%. Zaenkrat poslujemo, če bo kakršnakoli drugačna potreba, bomo pač seveda razmišljali, pretehtali, kakšne so možnosti. Vsekakor je za podjetje z 10 zaposlenimi, od tega 7 s statusom invalida, ključno, da jim stojijo ob strani zveste stranke, podarja. Na te računa tudi najemnica lokala na drugi strani ceste. Na začetku, ko sem vzela, je šlo lepo, koncerti, dogodki, pač tukaj bolj rokerji hodijo. Epidemija je pa v bistvu tu zmanjšala na desetino, skoraj, mislim, tako res. Poleg tega so zaradi gradbišča izgubili parkirišče. Ustrajam zaradi tega, ker v bistvu zelo rada tle delam, imam rada slona in rada imam moje stranke, v bistvu samo zato. Če ne bi rada tega počela, bi 100% odnehala. Saj deluje v rdečih številkah. K sreči ima podporo partnerja. Občina je sicer objavila vlogo za fizične in pravne osebe, ki se jim je zmanjšal prihodek zaradi obnove in oviranega dostopa na Rozmanovi, Kasteljčevi in Linhardovi ulici ter Prešernovem trgu. Upravičenci, ki jim je med 1. oktobrom in 31. decembrom lani upadal promet, bodo lahko prejeli denarno nadomestilo. Moram reči, da z občine so bili zelo korektni, so me osebno obvestili, da ta razpis poteka, tudi iz računovodstva našega, tako da smo, mislim, se bomo prijavili seveda, mislim, da smo upravičeni, zdaj kakšni so pogoji in tako naprej, to pa je pač predmet razpisa. Vlogo bo oddala tudi Novakova, ki pa je v času, ki ga bodo upoštevali pri odmeri denarnega nadomestila, lahko delala zgolj 2 tedna. Občina namreč podporo namenja le za obdobje, ko so dela v mestnem jedru neposredno ovirala dostop do poslovnih subjektov, ne pa tudi za čas, ko ti zaradi epidemioloških razlogov niso poslovali. Vsekakor je pomembno ohraniti podjetnike v mestnem središču. Mislim, da to ni mehanizem, s katerim bi aktivno pristopili k obdržanju, je pa seveda nek odnos do teh poslovnih subjektov, ki so bili za dokaj dolgotrajno prenovo tudi prizadeti in mislim, da je to pravilen pristop občine. Ki so ga obrali že med obnovo glavnega trga.